In kaj te najbolj preseneča v Južni Ameriki? Še naraj, kaj vem, vse pomalem pravzaprav, to je pa res dokaj uravnoteženo. Prvi so ljudje so zelo slikoviti, živali so zelo fajn, tiste lame, pa vse tiste živali, ki letajo naokrog. Altiplano, visoka planota, brez rastlin praktično, nekakšni šopi trave, zelo uboge. Glasba južnoameriška je zelo privlačna zadevščina, skratka marsikaj zanimivega. A ima kakšen CD? Ziher si, ki je to? Mava veliko glasbe, ampak jo nimam nobene sabo zdajle. Bova drugič to. Se pa brez težav najde to na internetu, ja, tako da lahko, seveda. Imam tudi kakšne videoposnetke zmontirane skupaj z glasbo, pa lahko še malo kakšen glasbeni spot narediva. To je bilo super, ja, to je bilo super. Ok, pot nadaljujeva. Dajva zdaj najprej povedati, kako je sploh bilo, no? Aha. To je bilo leta 1991, od takrat so moji prvi videoposnetki sploh. In takrat je ravno moj konkurent Zvone Šeruga eno leto predtem bil v Afriki in prinesel posnetke in se je veliko govorilo o tem. Jaz sem pa rekel, jaz moram pa kupiti še malo boljšo kamero, da bomo še boljše posnetke. In sem pa to hotel predati RTV-ju. Pa je nažalost se takrat ravno slovenska vojna začela, leta 1991. Tako da moja Južna Amerika kar naenkrat ni bila več tako popularna. Pa sem tam, ne bom imen omenjal, no, ampak sem se že dogovoril, da bojo odkupili te posnetke in so mi hoteli že dati kar precej denarja vnaprej, zato da bom pač posnel in tako dalje. No, skratka, končalo se pa tako, da je ta človek, s katerim sem se dogovoril, imel med tem prometno nesrečo in to tako hudo, da je obležal za 2 leti pravzaprav. Tako da so tudi tisti moji ustni dogovori šli k vragu in ni bilo nič s tem, da bi... Sem pa potem na RTV-ju pač prikazoval kratke posnetke, ki jih bo tudi midva kdaj pogledala. Ampak, zdaj, v Južno Ameriko je bilo takrat zelo drago leteti, ne? Poleg tega, takrat je bila Ljubljana zbombardirana, to letališče in niso avioni leteli. Smo šli v Zagreb, da smo potem iz Zagreba leteli do tja. Ko smo prišli, pač zaradi tega, ker je bilo to predrago, smo šli najprej v Severno Ameriko, v New York, tam je bila še ena kolikor toliko ugodna cena, kaj vem, na pameti rečem, zdaj kakšnih $400–500 recimo, ne. Pa sva letela najprej v New York, potem sva si pa v New Yorku sposodila avto. Pa ne kar tako, ampak je bil to drive-away, ne vem, če si kdaj slišal za to varianto. Če boš šel kdaj v Ameriko, ti svetujem, ni slaba stvar. Da ga pustiš nekje druge, ali kako? Ja, greš k privatni familiji, oni ti dajo svoj avto in v najnem primeru je bilo to nekaj kilometrov ven iz New Yorka, sva vzela avto. Pontiac Firebird, če ga slučajno poznaš, športna zadeva, sicer zelo lepo narejena, funkcionira pa ne tako lepo, kot je za videti, je pač ameriški avto, ne. No in sva se odpeljala do Key Westa. Key West je pa, sva prejlega že pogledala na zemljevidu, tam je pa živel njihov sin in je hotel imeti svoj avto, nisem jo poljubilo voziti dol. Nama se pa je ljubilo voziti dol, tako da sva si sposodila tisti avto. Plačala sva, kaj misliš koliko? $10. Oziroma, pardon, najprej sva dala $200, kaucije pravzaprav, ki jih bova potem nazaj dobila. $10 je bilo pa take pristojbine, pač, ki ti jo ne dajo nazaj. Ampak so se potem začele sitnosti, ne. Najprej, kot prvo, morala sva krepko ven iz New Yorka in že to, da sva prišla do tja, je pomenilo 2 različna metroja, pa 2 primestna avtobusa, pa še en primestni vlak, da sva prišla do tistega predmestja. New York je pač široka zadeva, ne. Da sva prišla do tiste familije, kjer je bil ta avto, ne. Tam so naju seveda lepo sprejeli, predali avto in ključe in povedali, kje je njihov sin na Floridi, pač, ne. Okej. Se odpeljava, parkirava v YMCA, Young Women's Christian Organization, sva spala, to je bilo najcenejše, pa ni bilo poceni, $50 za oba. Kar drago, ja. New York, dobiš sicer, po internetu dobiš kaj cenejšega, ampak leta 1991 je bilo z internetom bolj slabo. Kar je bilo najcenejše, kar sva našla. Lahko bi dobila za $16 v enem zelo odmaknjenem hostlu, pa sva rekla, naj gre k vragu. In tako sva samo 2-krat spala, tam potem sva pa šla. Vidi vraga, parkiram lepo pred hostlom, zjutraj pridem po avto, ga ni bilo nikjer. In ob strani so bili nekakšni napisi, takrat zvečer je bilo polno avtov parkiranih. Jaz sem mislil, da to funkcionira tako kot pri nas, pa nažalost ne. In sem moral peš do Pajka, ki je pa hvala Bogu bil samo 2 kilometra stran. In tam so avto odpeljali in sem krepko plačal, da sem svoj avto dobil nazaj. In žalostna okoliščina je bila pa to, da je bil obtočen na desni strani.
Pa sem rekel, čakaj, se prej ni bil obtočen. Ja, seveda je bil, kar poglej, vidiš, da je skredo občrtano. Torej, to pomeni, da je tista ženska, ki ga je naložila, ena taka precej krepka, temnopolta črnka je bila to, ki je naložila ta avto. In v dokaz, da je to že bilo prej, ona skredo občrtala. Si predstavljaš? Genialno, ne? Ne, da bi oni to fotografirali predtem, tako kot on pri nas dela. Ne, ona najprej ga je trešla nekam, pa je tisto občrtala, potem pa odpeljala tja in rekla, tole je že bilo, ne? Takole je bilo, ja. Pa dokaži, da ni bilo, ne? Ja, sem šel pol na policijo, ki izgleda točno tako kot v ameriških filmih. Čakal sem 3 ure, da sem mi zapravo našli damo, ki je pol napisala. Najprej me je hotela preusmeriti nekam drugače, češ, da to ni v njihovem becirku. Ampak potem sem pač ta avto, tiste pajek, ne. Potem sem pa rekel, da je avto bil poparkiran. Kljub vsemu v njihovem becirku in pol je zelo nevoljno napisala poročilo in ko bom prišel nazaj, bo mogoče kaj rešeno, ne. No, seveda. Kakorkoli, ne, mi da se s tem obtočenim avtom odpeljejo zdaj proti Floridi, hrabro, ne. Zdaj ne vem, če kaj poznaš ameriški sistem cest, ne, ampak tam imajo sode ceste, so tiste, ki grejo z leve na desno, se pravi od vzhoda na zahod, lihe grejo pa od gore na vzdolj, se pravi najna je bila Interstate 95 in ta gre od New Yorka do Floride direktno, avtocesta. Ampak ni tako enostavno, nekaj najprej treba priti do New Jerseyja, do tja pelje en tunel, tisti tunel ima pasove, ko mi je dobra 2 metra široke. Vsi drvijo tam več kot 100 na uro s tistimi svojimi ogromnimi ladjami in nisem vedel, da bom sploh živo prišel ven, ker šiba prav fantastično skozi tisti tunel. Ampak oni so tega že navajeni. Poleg tega tiste avtomatične prestave mi prvi dan nikoli ne grejo v račun, ker vedno stiskam sklopko in potem so težave. Nekar potem, da smo našla pravo cesto, kar trajalo, smo se 2krat zaštrikali na cesti. Ravno dobro najdeva pravo cesto, bum, zadnja guma je šla. Gume so pa taki levalarji, ne, pač Pontiac, ne. In zdaj grem gledati, kaj je rezerva, rezerve ni. Kaj pa zdaj? In pol grem gledati iz manual, ne, in je pisalo noter, da je pač rezervna guma pod eno tapeto tam nekje, no, črofam tisto tapeto in noter je tako kolo, kakor za moped. Tista rezervna guma, ki pač drži 50 mil do najbližjega popravljalca, ne, in s tistim sva potem se pač pritovkla, še seveda sobota je bila, ne, in sva komaj našla nekoga, ki je bil odprt, sicer ni imel ta prave gume, ampak je bila še kar podobna. In sva pač vzela, kaj pa hočeš, in obljubili so, da bo, če je tovarniška napaka, da bo pač lastnik avta to povrnil. No in tako dalje, jaz vidim, da že malo gledaš proti tja, bo zdaj že odmor, ali imava še čas kaj povedati? Ja, imeva odmor. Greva nazaj.